Kaj naj rečem? Tolk sem prosil, da posnamem nek video o JLA. Namreč ta teden, 5. oktobra, je minilo 40 let, odkar sem jaz bil ob 9. zjutraj na postojnski železniški postaji in kot prvi vojnik vstopil v kasarno tam. Okrog Soviča so bile te vse kasarne in prvega so me ušišali, pa še Slovenac sem bil, so me tisti, bi rekel, kopovem, Srbi, Bosanci, Hrvatije, Šiptari, se ne vem, Črnogorci, Makedonci, so me ušišali do lobanje. Mislim, bil sem, ko bi izdahval šel, ne, sam sebi sem se smilil. A danes, ali pa dan danes, tega ni več in to manjka tem slovenskim mladim razvajencem, ki so v hotelu mama, niso se naučili trpeti. Mislim, to, kar smo mi dali skozi pred 40, 50, mogoče tudi pred 30 leti, čeprav ta slovenska vojska je bila bolj, kako bi rekel, neka bež-bež partija, ne, to, ko bi šel v tabor nikam. Kot so meni potem poročali enih 10 let mlajši moški, ki so bili v slovenski vojski, če se jim pa ni dalo, so šli pa v civilno neko služenje. Ampak glede, kakorkoli zdaj nekateri to obračajo, vse je bil to eno leto vržen čas stran, po svoje je bil. Ampak zdaj nekdo, ki ima razvito čuječnost, pa bolj govorimo o moških. Ženske vejo, da so moški zdaj malo čudni, malo drugačni. Tudi starejše ženske vejo, da današnji moški niso čisto pravi moški. Mlade ženske še posebej vejo. Še posebej tiste, ki so izkusile tudi tisto starejšo, džentlmensko gardo nas moških iz, bi rekel, prejšnjega režima oziroma prejšnjih časov ali pa to, kar zdaj dobijo v partnerstva, ne? To je razlika. Ampak pravi moški, tisti, ki smo bili v JLA, tisti vemo, da nam je to eno leto koristilo. Pa ste lahko zdaj vsi, ne vem, kakšni radikalni desničarji, pa črtite JLA. Ampak govorimo o tem maturiranju, tej iniciaciji, ki nam jo je dala ta JLA. Po srednji šoli, tam smo šli oktobarci, ne? 12 mesecev smo služili. A tisto vojsko, ok, nekateri so šli via Bitola Express, pa si šel, pa se 2 dni vozil dol na Ohrid ali pa kjerkoli so bili skupaj. Jaz sem imel ta privilegij, pač sem bil vrhunski športnik tudi v državni reprezentanci in sem služil v ne Postojni, v Postojni. Veste, koliko je bilo zajeban biti v Postojni, pa še Slovenac. To smo toliko nas najevali kot Šiptari. Ne, vsi so nam bili foš, jaz sem bil, ne vem, 2 ure od doma ali pa uro pa pol. Ne. Tam jaz 9 mesecev nisem bil doma, oziroma enkrat maja so prišli po mene, ampak niso imeli bencina, ker je bil par ne par in se ni dalo bencina takrat dobiti. In sem kidnil domov za en dan, ne, za en vikend in what? Kako sem si to želel. Sicer sem bil pa prvič doma po 9 mesecih. Vsi tisti Bosanci so bili po 6 mesecih, so dobivali vikende, pa redovne. Jaz pa 9 mesecev, pa še 9 mesecev sem imel obuko, dvojno obuko. Najprej na raketaši oziroma na piketu tistih minobacačev. Dobro, da sem imel kondicijo. Tisti šipki so jokali, to so cvil od muke, mamico klicali. Je, če danes kak sinček mamica poklicati, razen če ni mu telefon ne dela, pa mu je baterija se sprazla, ali pa če ni dobil kosila dovolj hitro, ali pa zajtrka, večerje. Ne? Jaz sem si malo skiciral, kaj vse je treba povedati. Mislim, nisem se kaj preveč pripravljal, sem pa obljubil, da bom ob 40. letnici nekaj posnel na to temo nas, ki smo pač bili 40 leti, moja pač generacija. Pri 19 letih smo šli pač v to JLA, pa na faks, ampak mi smo se toliko skalili, da danes vemo, koliko nam je to koristilo.
če smo čuječni, ne? Zdaj, kakšni kreteni to, ki nima razvite čuječnosti, misli, da je to stran vržen čas. Ne? Ni res, ni res. To je tam, tako se je kalilo jeklo, ne? Bi se reklo. To smo tok najebali, jaz sem tisti postojni tok najebal, ampak jaz sem bil silak, ne? To ma, fizično me ni strlo, ampak šikaniranja, pa vse tiste absurde, ki smo jih doživljali. To si šele videl, kaj je to glupost. Ne? Tam si glupost spoznal, ne norost ali pa budaste ljudi, tam si glupe ljudi spoznal, ne? Tiste desetarje bosanske, to. Ja, majka, došel sem do razvodnika, imam crtico crveno. Tam se je kar svet odprl od užitka, ker nikoli ni več bil, bil čoban tistih ovc tam nekje v Brdih. Vse to si tam dol spoznal, ne? Danes, ne? Ne to, da se nam lahko zgodi vojna, tako kot se je v Ukrajini, ali pa kot se je na tem vročem Balkanu, marsikje po Jugoslaviji, to dogajalo. Moji sovojaki so potem se borili v teh jugoslovanskih vojnah. Ne? Eden od mojih soborcev tam v JLA, Branko Kutija, ta je laufu, ko sneta skira. Ta je danes župan Benkovca. Ne, imel je pa razvodni, ne, mlađega vodnika Stankoviča, kninskega Srba, sta se poznala, jaz mislim, so ta pobila leta 82, ne, pa je bila pa pol vojna tam za kninsko krajino, pa se to. Jo, kaj sem vse doživljal. Ampak danes mene ni strah toliko vojne, pa da mi ne bi imeli vojakov. Ne. Mene je strah, da te mamoni niso pravi moški, meni se ženske smilijo, ne. Ponovna uvedba nekega, vsaj nekega polletnega, ne bom rekel šnelj kurza, ampak treznenja od tiste mame, ki ga razvaja. Ne. Polletno treznenje bi moralo se zgoditi zato, da se psiha bodočim rodovom mladih moških sformatira na faličnost. Ne. Da se bojo naučili biti brez mame. In tudi, da se bojo mame naučile malo pogrešati svojega sina. Da ne bojo svojega sina uporabljali za nadomestnega moža, pa se potem, ne, v tej stiski, ja, kje pa je moj sinček, da se obrne k možu, pa reče, da trpi, ko ni sina, pa jo bo mož potolažil, ne, da nima tistega glavnega objekta želja, skozi ob sebi, ne, sinčka. Ne. Danes se na račun teh nadomestnih mož, ne samo, da se sini uničujejo, ampak ta libidinalna, čustvena, seksualna vez mož, žena se krha na račun sinove premočne prisotnosti. Ne? Mama mora pol svojega libida odstopiti možu, pol jo pa dobijo otroci. Ne? Biti brez mame, to ni bilo vsakemu tem tistemu mamonu, torej Srbom, Bosancem, Hrvatom še, ampak Slovenci so trpeli brez mame. Mislim, ne rečem, da je bilo kaj tazga z mamo. Meni je bilo hudo, ko so prišli na zakletvo, ko se je mama jokala, ko me je videla. Ne? So še meni solze šle na oči, ker me je toliko pogrešala. Ne? Skratka, tlele sem si malo skiciral, kaj naj vse povem. Ne? Danes so problem mladi moški, ki so razvani in ne znajo trpeti oziroma potrpeti. V vojski smo se mi naučili trpeti. Pa potrpeti. To, ko je bilo še pa še zajeban. Ne, ko te je zeblo, ko prasica. Ne, tam v tisti postojni je bilo minus 25 stopinj. To sem se ga na straži drkal, samo zato, da se je orgazm in vazodilatacijo na nogah razširil. Ne, da mi je bilo toplo noge. Ob dveh po noč, ali pa ob treh, štirih. Aha, neka zimska straženja. To... Oh, da si bil tudi zaspan, pa da si potrpel tisto bolečino, vse to smo se mi naučili. In pol nam dan danes ni hudo nekaj potrpeti, ali pa nam ni bilo hudo trpeti v preteklih 40 letih. Mi smo se naučili gojiti željo, mi smo se naučili želeti, hrepeneti, mi smo se naučili, kako je, če ti čakaš željo, če čakaš pismo, če čakaš od doma, ni bilo telefonov, ni bilo mobitelov, ni bilo nič. Čakal si tisto pismo. In potem pa prišel paket, ne? In če ga niso razgrabili, ne? Jaz sem to vedno tako naredil, da sem jaz tu
Vedno sem pa jedel ko luknja, se pravi, toliko sem pojedel, da tisti, kar sem tam dobil, tisti ni bilo več. To sem bil skozi lačen, naučil sem se biti lačen. In pa me mama pošiljala pakete. In če sem ga pravi čas prestregel, sem še kaj dobil, če ne so te soborci, so tapini vse požrli. Bosanci, Hrvati, Srbi, Makedonci, Črnogorci, zdaj tudi Šiptari. To so tisti paket dal med vojsko, ne? To je on dobil dve čokolade, une, peciva, pa to vse bakljave, to so vse požrli, ali pa smo požrli. Mi Slovenci smo bili bolj stiskaški, vsaj tako lahko generalno bilo. To so trije, štirje jugoslovanski karakteri, ne? Nismo jih prepoznavali. Ti si pol videl, kaj je zdaj Bosanc, musliman, Srb, Hrvat, Črnogorc, Šiptari, Makedonci, recimo, so bili tudi kasta zase, ne? Skratka, tam smo se mi nekaj naučili, kar te življenje dan danes ne nauči. Torej, mlade moške, mlade fante, mladce se danes ne da priučiti, da bi si naučili želeti, ne? Da bi se naučili hrepeneti. Danes vse imajo. In danes se niso naučili trpljenja, ne? In ko ti enkrat trpiš, potem je tudi izpolnjena želja bolj intenzivna. To so te stvari, ki so se nam usedle nekje v strukturo osebnosti, ki so nas interpelirale, ne, naslovile kot moške. Mi smo tam postali moški. Mislim, mi smo se naučili žensko želeti, mi smo se naučili hrepeneti. Jaz pol leta nisem ženske videl, pol leta jaz nisem jošk videl. Ne? In jaz to vem, ko si najbolj želiš, pa dobiš joške v roko. To današnji mladci, ok, imajo oni, ki nimajo testosterona ali pa so zavoženi po drugih poteh. Ne? Mi smo se naučili, ali pa veliko teh vojakov se naučilo, kako si ti noro zaljubljen, baba ti pa jim nateguje tam, 1000 km stran, ali pa 100, vse ni važno. Ko so jokali, ko ga je baba pstila, pa se z drugim dol dajala, vse to smo skozi dali, sam sebi si se smilil, pa si pa onega bednika videl, si se pa naučil sočustvovati, si vedel, kaj je to trpljenje. Malce si čutil poseb, on je bil pa še bolj v zajebanem položaju kot ti. Jaz si imel, če kjer je lahko prišel k tebi na obisk, recimo meni v Postojno. Mislim, se nisem ne vem, kako hodil, ampak so lahko prišli na obisk. On je pa bil tam dol 1000 km stran, v nekih šumah, tam neke šumadije. Jo, kako so trpeli. Meni so se smilili te mnogi, te seljaki. Tudi naučil sem se, kako je človek lahko kreten. Danes ga ne vidiš, ker tako, tam si pa 24 ur skreteni. Tudi plemeniti ljudje so tam dol. Ti spoznaš neko tovarištvo, prijateljstvo, neko lojalnost. Ne? Vse to smo bili dol deležni. Ne? Tistem enem letu to si spoznal na desetine vojakov, dosti od blizu. Ne? Če si bil široka četa, ne? Tam pešadja, tam so bili razni glupani, jaz sem bil raketaš. Mi smo delali teste, ne? Ta pametni smo šli med raketaše. Jaz sem imel rusko maljutko na kabel, to sem imel trenažer not pač učilnici oziroma v nekem tovornjaku in smo tam joystick imeli pa igrce špilali, ne? Z raketo peluke od tank. Ko so pa te pešadinci delali gor po Soviča, Žerible, Poček. Joj, kak so bili, to je imel ksiht postaran, ko sem ga videl, sem mislil, da je 100 let star, pa so bili 19 let star fantje. Pa to si videl 2 metra, nogo je imel pa 87. To je imel, ne vem, ko je imel gumo, iz guma čevelj narejen, ker ni bilo za obut 60 številka noge, ne, tam ni sred plana. Mohamed Džilili je zapihal, sem ga prijel za opasač, da ga ni burja, tista notranjska odpihla, ne. To so imeli zmrznjene prste, to, ki je bilo mrzlo, ali pa tam je imel skorčule, prvi sneg videl, sem jih kar zasukl. Ne. Vse to si začel tam drugače gledati. Ne. Skratka, tam smo se morali naučiti ubogati. Razvajenci, danes ni nobene avtoritete,
No, Boga, tam si se pa naučil Boga, tam vsi so smirno stali. Čez prno pismo si dobil preko rednost, le noči pol dežuro. Če nisi bil dosto brit, si šel brit se na suho, to 2 minute z dobo. Če si nisi prišel v 2 minutah, ves krvavo si prijel. Šta je to? Šta je to? Šta ima to krv? To si že tam bil dežurstvo za 2 meseca naprej. Čez kako pizdaro je naredil, si šel tam v pritvor, ne, v zapor. Jo, bogat smo mogli, ne? To danes ne znajo. Oni razvajenci spred slovenčki so joka, mamico klica. Sem povedal, sem že povedal. Moram ponoviti, le mam, sem si nekaj zapisal. Fizično slabotni. Joj, Leon Fratina. Ko je imel 40 kil spustilo red. Tu ga je tem po piketu premetaval, je kar dvigel gor, ne? Tem stolmina je. Ah, se si jaz. Ali pa oni, tam, kobani, smo naredili salta nazaj, vidi, ne. Niso videli, ne vem, kaj vse niso videli, to so prišli gor z brd, 1600 metrov tam gor v Šarplanini. Joj, kaj smo vse se naučili, vidi, da nisi ta, samo tak, ki si ti, da obstajajo tudi drugačni. Čudaki so bili taki, kreteni, budale, glupani, ne. Ne samo, da si glupi, šašal si, mi je rekel, kalač, makedonac je bil, rdeče kos pa makedonac, ne. Što si glupi, šašal, mi je rekel, ti si glupi, šašal, samo mi je bila stara koka, ne, jaz pa fazan. Pa sem pa pokazal, kako se dvigne na eni roki. Ne. So imeli testiranja, so me kar pelali, pa kar neč povedal, kdo si. Ne, kaže, ko si, ne, pa sem se pa tam 25-krat dvignil, ne. Oh, ko je ovaj? So me švercali, da so imeli ta baterija više rezultate. Sem naučil tudi pa trigat, ne. Skratka, naučil si se tudi opazovati ljudi. Naučil si se potrpežljivosti. Ne, ko te bolel, si znal zobe stiskati, te zebel si, kurba, pihu, ki je v roke, pa ne, tam sem rekel, drki si ga, pa ti bo topleje. Zaznal si krivico. Jo, kakve krivice. In potem je, drugi sem imel tiste žiletke, in mene pa potr dal rezir aparat, ne, pa mi ga pa kapetan vzel. Pida se je bril, Duško Mučalovič. Jo, le zaupil, ali pa on, Petar Jovanovič, ta je bil zajeban poročnik. Pa je bil pa en šahist, Nikolič, nas je rakete vodil. Čez 3 leta, ne, po osvoboditvi, konec vojne, je pa prišel šah špilat tukaj v Trbovlje. Dober šahist, to kar je iskal tam, kjer zna šah špilat, je vse olupil. Na 3 so ga olupili. Jaz nisem bil tako dober, da bi ga zmagal, ampak bil je mojstrski kandidat. In potem pride Trbovlje na turnir, smo bili že osamosvojeni, sem rekel, druže, zastav nišče. Rekel, se vam nič ne zamerim, čeprav ste Srb, ne, že po vojni. Pa se nič izpolnil teh vseh vojakov, ki nas je učil tam malutko. Naučil si se tam tolerirati krivice, zaznavati absurde. Naučil si se tudi odgovornosti. Če si zajebil, si zajebil 4 tiste tovariše tam, ali pa 5, ne. Če nisi to parinu, so ostali pocrkali. Si vedel, kaj je to lojalnost. Ne, ko si vedel, kaj je to odgovornost. Ne, zaznal si, torej zdaj za nazaj, čutim, kako se je transferno čustvovanje dogajalo s tem znanjem. Zdaj, pri 19-ih nisem tega Freuda imel v mezincu, ampak tisto čustvovanje, ki se je tam zgodilo, je bilo tako pristno, kot da bi tam neki ekipi bil, torej v kolektivnem športu, ne, ampak res, mi smo bili cele dneve skupaj, dneve in noči, potem na tem. Na terenu smo spali pri -10 stopinj, smo v čizmah spali, v čevljih. To mi še kar noge smrdijo, sem 14 dni imel čevlje gor in to mokre. Ne? To sem si uničil vse tace tam dol. Ne? Si ne morem toliko tac umiti, da mi ne bi smrdel. Pa, Jezus. Torej, naučil si se tudi hrepeneti, ne? Da si vedel, kaj je to želja, da si ti nekaj želiš, da si lačen. Ali pa da si želiš nekoga videti, pa da si želiš, ne vem, tople postelje. Te naši mamoni nič nimajo od tega. Naučil si se strpnosti, tolerantnosti. Torej, naučil si se potrpeti ljubosumje.
Ko si ti vedel, da te verjetno kjer doma pa poriva, tisto, ki se mi ured, ne? Te zaljubljen so najbolj trpeče. Če si ti bil brez punce dol, si bil zmagovalec. E, nekateri smo šli pa dol, tudi dol pa pstila, ne? To je bolj neko prasica na to buč. Ter so jokali, ječali so cele dneve. Nikola Babič je bil nad mano, kurba, si ga drko cele dneve, to je kaj takole delali, ne? Pa so ga pa domov poslali, ker je hlinu norost. Je rekel, da je tabletke. V resnici je pa vse na fuku, pa je bil 2 mesece ali 3 mesece. Ja, pa si se naučil, kaj so to ljudje. Spoznali smo lakoto, mraz, jaz se poscal po noč, to me zebel. Ja, naučil si, ko je to sram, ne? Ker pa ni bilo lušno, da si ti dec, pa se poščiješ od mraza, ne? Ker sem slabo prenašal mraz, ne? Tam nekateri so pa spali brez srajce, jaz sem pa spal v šinjelu, v montlu, ker me je tako zebel, pa s čarapam, z oknom. Pri 25. avgusta, ali ne, junij, maja, to je, smo imeli šinjele, pa je bilo že pihalje, pa pol čez dan je bilo pa 25 stopinj in se nisi smel odkopčati, nisi smel gumba dati dol, kapa nisi smel dol dati, pa 25 stopinj. Ali pa -20, pa nisi smel rok dati v žep, si jih mogel zunaj imeti. Ja, kaj smo se to. Vsaj pri nas je bilo tako, no. Vsi nekateri so še bolj najebali. En je rekel, nisem spal 3 mesece, jaz bi ubijal za spanje. Dol na kosovski meji so bile tudi pizdarje. Skratka, spoznal si absurde, nesmisle, erorje, ne, gluposti, nesmisel, da si bil, ne vem, liste smo pucali, jesen, zapihal veter, milijon listov. Čisti pisto, pa smo čistili, čez 10 minut spet poln lista, pa se spet pucu, ne. Pa sem pa kar začel že plezati gor na drevo, pa sem jih začel dol trgati. Što radiš? Pa čistim listje, pa ono je još gore. Jo. Pa sem pa videl, da so nekateri so pa zobno ščetko, ne, WC-je pucali. A, si zga dreka, se mimo srov, sperme v WC-ju. Jaz sem kancelarijski pacov bil, ker ta je on krušič tam iz Savinjske doline, rekel, da boš ti pa kancelarijski pacov, pa sem pisarno čistil, ne? Pa sem pa še slišal te absurde, pa zasliševanja teh norcev, ker sem bil v čato, malo sem pisal, ne? Malo sem znal, malo več pameti sem imel, ne? To niso pa znali ne brat, ne nič ni znal, ne? Jaz sem se naučil ponižnosti, suženjstva. Ne, kako je biti sužen, to me je najbolj prizadel. In sem enkrat rekel temu Močaloviču, pa tudi onemu Jovanoviču, jaz nisem tukaj sužen. Jaz sem prišel, rekel, da služim narodu, ne, čeprav na zakletvi. Jaz nisem rekel, če bo treba, da dam tudi svoj život. Ne, jaz sem bil takrat tih. Jaz sem rekel, jaz pa ne bom umrl zaradi tega. Ne. Ampak tam smo bili kot sužnji. Mi ne moremo biti zdaj tu, če smo vojaki Jugoslovanske armije, mi nismo tukaj sužnji, vi ne se obravnavate kot sužnje. Ampak si to čustveno, psihično doživel in imamo zdaj mi to izkušnjo. Sodobni mladci nič nimajo tega. Naučil si biti tiho. Ne? Če si kaj pisno, zdaj bo preko redno, pa cele noči nisi spal. Ne? Jaz nisem mogel biti tiho, sem šel enkrat na razgovor. Šta češ? Dozvoli, da se obratim. Pa če ne, zdubo ostal, če nisi prav rekel. Pa sem tam razložil, da gre njegov brat, od enega kolega, Bosanac, se že nista 9 mesecev videla, da gre v vojsko, da je prav, da dobi ta vikend izhod, da bo videl brata, ki ga 9 mesecev ni videl, pa ga pa še naslednjih 9 mesecev ali pa 1 let ne bo videl. Sem rekel, to ni prav. Jaz sem imel že takrat čut za moralno razsojanje. Pa tisti Močalovič s tistimi brkami sam debelo zjav. Sam je bil, imel je pa moj rezir aparat. Pa me je uslišal, ampak sem imel jajca. In je ta Bosan šel na vikend, pa se meni zahvaljeval. To smo danes skozi, ker si upal stegniti jezik, tudi takrat, ki je bila avtoriteta, so se tresli. Pazi, ide razvodnik, ide kapetan, major. Mislim, so jih gledali kot bogove, prestrašen si se kot poscal, če je videl tam majorja.
Ne, jaz nisem imel tega, ampak sem videl, kaj je to avtoriteta, kako so se drugi bali. Jaz se pa nisem in si sebe znal rangirati, kako ti veljaš v odnosu do avtoritete, kako se ti psihično počutiš. Vsi so tam jokali od napora, jaz se pa režem, ker sem bil športnik. Ampak sem se tudi naučil spoštovati nepomembnega človeka. Jaz sem se naučil spoštovati, ne vem, Mohamed Džililija, je bil ves pretrgan. Ki je bil v stiski, sem mu pomagal, on se je meni oddolžil na drug način. Ne? So tam se grupirali, oni šiptari, pa je kar, ne, Mohamed Džilili je bil 1,5 m. Ni moj, ni moj. Sem bil takoj zaščiten, ker smo bili neki, rekel, prijatelji tudi med sabo. Mislim, ne vsi, ampak recimo, jaz nisem tak konfliktni človek, ampak vse to si tam dol doživel, si prišel. S tako glavo nazaj v Slovenijo. 10-krat več zrelosti si imel, zdaj ne vem, kdo lahko, ne vem, kako maturacijo sodobni mladci zdaj doživijo. To, kar smo ujeli, doživeli, se zdaj ne da doživeti. In imamo neke datoteke noc, s katerimi si pomagamo živeti. Se naučimo strpnosti, tudi spoštovanja. Spoštovali smo tudi šibke ljudi. Ko ni mogel, ko so ga vlekel, ko je tam pod masko, ko zlav, ne? Ko so ga vlekel, ko ni mogel več, to so imeli krvave žule, to so ga dal pod roko, da so ga vlekel. So dali otrove, pil, da je kar kozlov, smo spucali masko, da je lahko dihal naprej. Mi smo se naučili tudi poštenosti, to smo bili lačni, smo si dali en drugmu. Naučil si se tudi brzdati jezo. Ko ti bi znoril, ko atomska bomba, zdaj znorijo, ne, so jezni, ne grejo v šolo, ker je jezna profesorja. Šprica. Ne. Mi smo se naučili krotiti jezo v odnosu do ene glupe avtoritete ali pa kretenov. Ampak naknadno to spoznaš, da to ni bil vržen čas stran. Ne. In zato, če bi bilo treba zdaj kako modro stvar reči teoretsko, ali je smiselno imeti ponovno služenje vojaškega roka, bi rekel ja. Mogoče tudi zato, ker sta moja dva že prestara sinova, da bi šla v vojsko, ampak tako je, težko je staršem, da 1 let ne vidi svojega otroka. Ampak zdaj se zavedam koristnost tega služenja vojaškega roka. Ja, tudi s temi babami je pol, se naučil zdaj spoštovati žensko lepoto, spoštovati žensko nemočnost, spoštovati ženske joške, ki sem jih po pol leta videl. Naučil si se zadrževati jok. Ene ter niso mogli, so se jokali, ti si pa zobe stisnil, ker joka se pa ne, čez dec te praviš, ne boš joku. Ker je to kastracija, kar lahko zdaj povem. Kako sem tudi spoznal? Kar še zdaj nisem spoznal, pa bom že malo 60 let. Kaj je to, če ti kurc ne ostane? En mesni kurc, tudi trzno ne, ker so nam tistega broma ulili, ne vem koliko litre, no to tisti čaj, ki je bil dober, se saj pogrel, ampak je brom plaval, si ti spil, kurc je bil mrtev en teden. Ne, en teden, en mes. Ne, on je bil tam, jo, kurac se mi ne digne več jedno 14 dana. Biči če bolje, ne, so rekli on, starejši, ki so se pa navadili. Testosterona je bil od ušes spricu, poleg si se navadil na ta brom. Prej pa zgrožen, en mesec ali pa dva ti kurc ni ostal. Pa so potem prišle punce, ne, jo. Pa je imel tisti brom, ne, se ne vem, kaj je pa je bilo. Ne, pa pridejo očetje, tudi mame. Zdaj se ukvarjam s temi problemi. Tip je doma, ne gre ven sobe, star čez 30 let. Ne, mamica mu daje za jesti, pa za piti, za obleč, tip je razlezen, ne vem, en bi sam, ne vem, tam neko elito furo, foto, da mi zakulirali malo denarja, ne. Na šiht ne bi šel v faksa, noben ga naredil, nobene službe, ne, pa cele dneve si ga drka, ker to do bab ne pride. Ne, mislim. In pa mene sprašuje starši, kaj naj naredim s sinom? Mene posluša. Ja, ne, seveda, ker ga je zapustil, ki je bil
eno leto star. Ali pa, ne vem, ko mama fotra, kastrira in potem sin vidi kastriranega fotra in postane kopija fotra, ki nič ne dela, in potem sin pri 30 letih nič ne dela, sam igrica špila. Ne? Pa tam virtualno si tam neke porniče vrti. In to je zdaj novi rod sodobnih moških. In to nikamor ne pelje. Treba se bo strezniti. Treba bo narediti družbo zopet bolj konzervativno. Tale liberalnost, pa tale anarhičnost nikamor ne pelje. Ja, tole sem posnel, lejte. Vodebologija, to so te, rekel, teoretske modrosti. 30 evrov, če čete to majico, če mi donirate. Čau.